Občutki so žalostni, ponesijo me nazaj na začetek dolge poti trpljenja in zatiranja, ki so jo morali doživeti naši predniki in samo zaradi tega, ker so bili Slovenci. Predstavlja mi zgodovinski kraj stičišča kulture in kultur. Kulturni domovi so pomembni za vsako krajevno skupnost. So živa točka krajevnega, kulturnega in socialnega življenja. Pod to streho se je rodilo in živi vse društveno delovanje. Ogromno je lepih dogodkov, doživeti in spominov. In lepo je, ko se podaš na sestanek, na vaje, na kulturno srečanje. Za marsikoga od nas je to skoraj drugi dom.